Ja, nažalost, ta Arika meni ni usvojena, hvala Bogu, uredi se je kontrol za mene bolj srečno kot prejšnjo leto, ker sem pa čestal čisto nepoškodovan, samo motor je, tako smo v res globokem fešfešu, katerega nisem nikoli vozil in očitno je nekje prišel pesek v cilinder oziroma vitalne dele in motorja ni bilo možno več oživiti, tako da smo probali na vse možne načine, jaz sem razdrl motor do konca in proba še druge akumulatorje, on pa zadeva ni šla naprej in ko se je pač končala letošnja zgodba. A obstaja možnost, da je prišlo do poškodbe oziroma do okvare zaradi tega, ker ste pri kakšni stvari malo varčevali, a je to pač ena stvar, ki se nismo mogli izogniti? Ne, po teh stvarih mi nismo tudi slučajno načrtovali. Mi smo prejšnja leta še celo prali te zračne filtre, da jih menjamo, da ja ne bi prišlo, ker se pravi, vsak dan je čist nov filter, ni druge šanse, ker pri teh vitalnih delih se pač ne špara. Ampak lahko je prišlo do kakšne razpoke, ki lahko skratka bomo še videli, ko bomo za te zadevo razdrali. Motor je zdaj na poti v tabor, mogoče bom že pred odhodom, ki ga bom pač poskušal čim prej organizirati domov, že vedel, kaj je z motorjem, ker ga bomo poskušal čim prej razdreti.